z svoje moči kot župan, kot občinski svet, kot občinska uprava, območni odbor Rdečega križa smo nemudoma stopili skupaj, kot se temu reče, odprli transakcijski račun in seveda namenili, bom rekel, vse možnosti suporta za takojšnjo obnovo gospodarskega poslopja, tudi z našim kadrom. In tukaj se moram zahvaliti predvsem tudi domačinom, ki so z lesom, z materialom zagotovili preko 100 kubičnih metrov lesa in ga preko dveh žag tudi že pred par dnevi ustrezno prepravili. In v soboto sem bil na ogledu samega pogorišča, je les komplet že prepravljen in sem prepričan, da ga bojo ravno v teh dneh že začeli postavljati.